No, zdaj si bomo pa še pogledali, kaj je naša skupina naredila. Mi smo delali prototipe, ki so povezali EKG meritev od same naprave za merjenje, to je bil Savijev merilec EKG-ja. Potem smo naredili prenos teh podatkov na ThinkEHR platformo, pa vse do tega, da se vidijo te podatki v zalednih informacijskih sistemih pri zdravnikih. V tej skupini smo bili iz Srca, potem so bili kolegi iz Inštituta Jožefa Štefana, z Maranda in pa tudi iz podjetja Saving, ki skrbijo za trženje te naprave za merjenje EKG-ja. Se pravi, tekom teh prototipov smo mi povezali Savijev EKG z ThinkEHR platformo, se pravi, naredili smo integracijo tega merilca s prenosom podatkov na platformo. Savijev EKG zna dati od sebe podatke v dveh formatih. Eno je poročilo v PDF obliki, drugo so pa ti surovi podatki, ki so v formatu S2. Zdaj, za obe varianti smo poskrbeli, da se ti podatki najprej prenesi na ThinkEHR platformo, potem pa se jih da z te platforme potem prikazati tudi v okviru zdravstvenega informacijskega sistema. To je bila pa v bistvu integracija z BIRPIS-21, to je zdravstveni informacijski sistem v bolnišnicah, ampak načeloma bi podobno integracijo lahko naredili tudi za druge zdravstvene informacijske sisteme. Tekom teh prototipov smo, poleg tega, da znamo iz samega merilca zadeve spraviti do ThinkEHR platforme, smo potem v bistvu na platformi naredili tudi template za podatke EKG-ja, kamor se ti podatki potem v bistvu shranijo na nekak delno strukturiran način. V tistem templateu je nabor podatkov, ki so zaenkrat tisti podatki, ki jih daje sam merilec. Zdaj, ideja za naprej je tudi, da bi potem te podatke razširili s tistimi podatki, ki bi jih zdravniki želeli imeti poleg samih podatkov, ki jih dobimo že od merilca. Postavili smo tudi aplikacijske programske vmesnike za dostop do teh podatkov in te vmesnike smo potem pri integraciji z zalednimi sistemi tudi uporabili. Zdaj, v samih zalednih sistemih se pa potem najprej s poizvedbo dobi pač seznam vseh teh meritev, ki jih imamo za določeno osebo, potem se pa da v bistvu za ta PDF poročila, ta poročila znotraj aplikacije odpreti in pogledati. Drugo je pa, da se same surove meritve, EKG meritve, ki so v S2 formatu, dajo iz same zdravniške aplikacije, potem pogledati z uporabo VIS EKG aplikacije, ki pač zna tiste podatke prikazati v grafični obliki. Če si pogledamo zdaj v bistvu bolj še malo ekranskih slik, to je del, ki je ekranske slike iz kako se shrani meritev Savi naprave v ThinkEHR platformo. Sam merilec je že do zdaj znal shranjevati te podatke prek mobilnega telefona. Kar smo mi naredili je, da smo dodatno implementirali funkcionalnost, ki se zna povezati s ThinkEHR platformo in potem določeno meritev shraniti na samo platformo. To je to. Zdaj, v bistvu za identifikacijo pacienta se pač uporablja en identifikator, ki ga potem druga stran, ki poizveduje, potem v pacientu uporablja. V sami platformi so podatki o meritvi strogo ločeni od podatkov od pacientov, od osebnih podatkov.
tako da je v bistvu se dajo, načeloma so ti podatki od EKG anonimizirani in se samo preko tega identifikatorja potem da dostopati do podatkov pacienta. Na drugi strani v sami aplikaciji za zdravstveno osebje smo pa v bistvu na okno pacienta dodali en klic, ki odpre okno z meritvami za mobilne naprave. Potem imamo pa pač, ko se to okno odpira, se naredi poizvedba v ThinkIHR, ki da seznam na eni strani PDF-jev z poročili EKG, na drugi strani pa z S2 podatki za surovimi meritvami. Zdaj, če želimo pogledati izvid v PDF obliki, čisto enostavno dvokliknemo na tisti zapis in se odpre PDF dokument. Če pa želimo pogledati v bistvu te surove podatke, se pa zažene aplikacija VIS EKG, s pomočjo katere lahko potem pač znotraj zdravniške aplikacije te podatke gledamo v drugi aplikaciji. To je to, na hitro. Zdaj, prednost tega je, kar se tiče tega, je pač, da smo spravili podatke iz samega merilnika do zdravniških aplikacij, ki jih tako ali tako uporabljajo vsak dan. Se pravi, ni jim treba zdaj nekam preklapljati, nekje drugje gledati za te podatke. Na isti način bi načeloma lahko tudi, kar smo prej videli, meritve iz raznih drugih naprav spravili v zdravniški sistem. Pa na ThinkIHR je v bistvu zdaj definiran tudi template za EKG, ki bi ga lahko načeloma tudi drugi uporabljali za shranjevanje podatkov o EKG-ju. Kar imamo pa v načrtu za naprej, je pa, da bi definirali še dodatne podatke, poleg teh podatkov, ki jih zdaj dobimo od samega merilca, ki bi jih želeli imeti še zdravniki pri svojem običajnem delu za poleg pač samih meritev in pa načeloma lahko bi razširili tudi z drugimi meritvami iz drugih naprav. To je to. Hvala za pozornost.